Torej, še enkrat, v neki drugi vlogi, da se vse lepo pripravljam, za ta posvet in za uvodno predavanje se mi zdi, da je tema o avtoriteti primerna še zlasti iz vidika tistega, kar je bilo uvodoma rečeno v zvezi s partnerstvom fakultete in šol in akcijskih raziskav, ki smo jih takrat izvajali. To predavanje bom namreč poskušal umestiti prav v ta okvir. O avtoriteti v šoli oziroma avtoriteti nasploh je na nek način težko govoriti, ker je to preveč poznan pojem, vsi ga poznamo, vsi o tem najbrž veliko vemo. Na nek način je to še preveč samoumevna tema, pa hkrati vendarle se postavlja kot vprašanje našega časa. Za izhodišče menim, da je treba zelo jasno postaviti tezo, da šola in učitelj morata imeti avtoriteto v razmerju do učencev. To v zadnjih recimo desetletjih ni več tako samoumevno in sicer deloma zato, ker je celotna družba šla v nek proces odmikanja od avtoritarnosti, vendar ne v avtoritativne pristope, marveč pogosto v permisivno vzgojno delovanje, vsekakor določenih staršev, pa mogoče tudi določenih strokovnih delavcev. Poznamo gesla, kot je recimo to, da bi učitelj moral biti učenčev prijatelj in seveda postavljajo se tudi resna vprašanja, kaj je oziroma kako deluje šola kot demokratična skupnost. Če naj nakažem samo nekaj takšnih vprašanj, ki na nek način seveda zdaj nam postavljajo vprašanje, kaj je avtoriteta v šoli. Po drugi strani je sam zakon že pred leti osnovne šole zavezal k temu, da morajo vzpostaviti tako imenovani vzgojni načrt osnovne šole v tem primeru in vzpostavljanje vzgojne osnove, kot sam temu rečem, ali vzgojnega načrta, kot zakon pravi, je lahko uspešen projekt, če postane okvir dejanskega delovanja, torej če je proces, ki zaveže vse vpletene. Kar pa pomeni, da mora vključevati razmislek o vseh dimenzijah vzgojnega delovanja v javni šoli. Kaj s tem menim, je sicer bolj natančno zapisano v knjigi Vzgojna zasnova javne šole in o tem sedaj ne morem govoriti bolj podrobno. Tako vemo, ali imamo avtoriteto v razmerju do učencev. To se vidi iz vzgojnih ravnanj. Če učenci sledijo učiteljevim besedam in če učitelj lahko strukturira potek ure, kot je načrtoval, če upoštevajo njegova navodila, če pozorno sledijo njegovi razlagi, skratka, če upoštevajo to, kar govori, potem ima avtoriteto. To je mogoče na šoli videti tudi iz ravnanj med odmori ali nasploh takrat, ko niso v razredu. Na kratko, če je življenje na šoli urejeno in če lahko odgovorimo pozitivno na vprašanje, da poteka v postavljenem disciplinu. Torej, vprašanje je, kako, po kateri poti do avtoritete in kakšna vrsta avtoritete na neki določeni šoli dejansko deluje. Namreč, samo to, da učenci upoštevajo, kar učitelj reče, samo na sebi še ne govori o tem, kako je do te avtoritete prišlo in kakšna je torej ta avtoriteta. Lahko upoštevajo učiteljeve besede zato, ker ga spoštujejo, zato, ker so privzeli
neke norme oziroma pravila in jim zato sledijo v razredu in v šoli, ali pa se predvsem bojijo takšne ali drugačne kazni, ali pa mogoče tudi nekaj počnejo zgolj zato, da bi dobili neko nagrado. Če pogledamo, kaj je pojem avtoriteta, potem je po mojem mnenju v tem primeru koristno pogledati, kaj tradicionalne govorne rabe jezika v tem primeru ponujajo. Namreč, koncept avtoritete je nekaj, kar seveda poznamo v človeški kulturi že tisočletja. In seveda sam študente opozarjam, da ko gre za nek koncept, jim slovar tudi ne bo govoril na to, ko gre za nek koncept, kaj je njegov pomen. V tem primeru pa se kaže tudi na to vzrek. Zato, ker se je pač v teh stoletjih in stoletjih v sam koncept, kot ga tudi slovarji potem prikažejo, se je opisala so se opisali pomeni, ki izhajajo iz naše človeške narave. Če pogledamo, recimo, v latinske slovarje, potem bomo videli, da avtoriteta kot termin izvira iz latinskih izrazov avtor in autoritas, ki imajo zelo številne pomene od vzora, poroka, učitelja, svetovalca, začetnika, zagovornika, zaščitnika, priče in tako naprej. Zdaj, če pa pogledamo to v sodobne slovarje, potem bomo ugotovili, da je izraz avtoriteta navezan na dva pomenska sklopa. Po eni strani to pomeni moč, vpliv, veljavo ali ugled osebe po grbincu, ki se nanaša na nekega priznanega strokovnjaka, torej ali nekoga, ki pridobi ta položaj avtoritete kot nekdo, ki ve, ali pa iz svojih ravnanj, v smislu etičnih ravnanj. Po drugi strani pa je pomen avtoritete vezan na oblast, torej oblast je pa vsekakor institucionalno oziroma zakonito vzpostavljena in pri oblasti gre za moč, ki izhaja iz samega mesta oblasti. In s tem je povezan pojem veljave. Če pogledamo to strukturo, potem vidimo, da en pojem povezuje oba ta sklopa, ki jo lahko vidimo kot zelo raznorodna. In sicer je to pojem moči. In to, kar želim sedaj izpostaviti, je, da pri pojmu avtoritete, z vidika moči, je vselej treba povezovati ta dva vidika, ker sta vselej tudi povezana. Še posebej takrat, ko gre za položaj učitelja v šoli, za položaj ravnatelja, kjer gre seveda tudi za neko institucijo. Vzpostavljanje avtoritete pomeni vzpostavljanje moči nad družbo ali nad posameznikom in govoriti o avtoriteti in vzgoji ter o tem, da je mogoče vzgoja, ki vodi v avtoriteto, ki bi bila rezultat vzgojnega položaja, na katerega se učitelj postavi kot nekdo brez moči, je z tega vidika preprosto smiselno. Če pogledamo pa seveda tisto ključno, tisti ključni vidik pri pojmu avtoritete, pa je to seveda moč besede. V vseh teh primerih, ki sem jih prej omenil kot pomen avtoritete, ki ni rezultat položaja človeka v družbeni ali politični hierarhiji moči, marveč obratno, ki si je moč pridobila zato, ker ima znanje ali pa ker zastopa določena moralna prepričanja ali pa seveda oboje hkrati. V vseh teh primerih si oseba pridobi avtoriteto preko govora in govorice, kot bi lahko rekli, torej kot človeško bitje, ki misli, ravna in govori, torej kot človek, ki na ta način deluje na ostale ljudi. Pri vsem skupaj je potrebno upoštevati, da je učinek avtoritete tudi
tisto, čemu rečemo bistveno stranski produkt. Torej, ne moramo si pridobiti avtoritete preprosto tako, da rečemo, imam avtoriteto, ampak si je to potrebno pridobiti v nekem procesu, v katerem dokažemo, da moralno ravnamo in v katerem dokažemo tudi znanje, če smo učitelji. In stranski produkt, v narekovaju, je avtoriteta. Seveda pa ima avtoriteta kot učinek oblasti v institucijah nujno določeno vlogo, vendar samo družbeno dejstvo, da recimo obstaja nekdo, da nima starš, ki ima objektivno moč nad drugo osebo, recimo otrokom, in ki si otroka lahko podreja, ali dejstvo, da ima učitelj z mestom, ki ga zaseda v šolski instituciji, objektivno družbeno moč nad učencem, še ne pomeni, da je v intersubjektivnem, v medosebnem razmerju lahko že kar vnaprej odgovorjeno na vprašanje, ali je, oziroma kdo bo na mestu uči in kdo podreje. Problem je torej v tem, da neka objektivna družbena moč lahko rezultira tudi v subjektivni nemoči. In ko gre za proces izpostavljanja avtoritete, učitelj ne more kar predpostavljati, da bo učenec spoštoval. Slej, ko prej se sam učenec postavi v položaj, da preiskuje učitelja prav na tem mestu uči. In učitelj, ki je torej objektivno kot zastopnik družbe in njenih norm na mestu oblasti v razmeri do učenca, bo slej, ko prej v položaju, da ga bo učenec sam subjektivno preizkušal, da se bo sam postavil v položaj, v katerem se bo spraševal, kdo, on ali učitelj je na tem mestu učitelj. Tisto, kar je pri vsem skupaj zelo pomembno in se moramo zavedati v vseh vzgojno-izobraževalnih institucijah, je torej dejstvo, da je ključni del avtoritete utemeljen v intersubjektivnem razmerju. Da torej gre za vprašanje ali pri učencu, kaj šteje učiteljeva ali ravnateljeva beseda, ali beseda starša. Torej, gre za ravno govora, za ravno človekove simbolne realnosti in to pomeni, da vprašanje oblasti in avtoritete v tem smislu ni povezano z nasiljem. S tem, seveda mislim, v smislu, da nimo tepeža ali drugih oblik, kot si ga včasih še lahko kateri starše predstavlja, recimo, če reče učitelju, če pa ne bo priden, bo sam prinese palico, vsaj včasih je bilo to bilo. Danes je lahko že vsem drugače pravno. V obeh primerih je seveda težava. Tisto, kar torej je treba vse skozi imeti v mislih, je to, da je ključno, ali se bo vzgojitelj ali pa učitelj vzpostavil pred učencu v njegovem dojemanju, mišljenju, v njegovi simbolni realnosti, kot nekdo, ki ima dejansko moč. Do tega pa načeloma lahko pride preko tega, da se prvič vnaprej postavi okvir norm in pravil, da vnaprej postavimo torej temelje simbolne realnosti, v katero je v oddelku oziroma v šoli postavljen učenec ali otrok, da se, oziroma da na njih ustrajamo, ter s tem dosežemo, da se preko njih norm, pravil, zakona z eno besedo, tudi mi sami, učitelj sam, vpiše v učenčevo simbolno realnost kot nosilec avtoritete, ki v temelju vzpostavlja razmerja v oddelku, v šoli, v neki skupnosti. In s tem, torej preko te poti, se učitelj vpiše v otrokov simbolni svet, mu prične nekaj pomeniti, je zanj avtoriteta. To pa seveda pomeni, da smo vedno v položaju, da je neko objektivno družbeno moč, ki jo učitelj ima, treba uveljaviti. V tem smislu
v pedagogiki govorimo tudi o preventivnih ukrepih, o vzpostavljanju nekih preventivnih strategij in tako naprej. Kar preprosto pomeni, da se vnaprej postavi nek okvir norm in pravil vzgojnega delovanja, neko mrežo pomenov in samo mesto zakona, ki mora biti pred delovanjem. To preprosto pomeni, da otrok, ko pride v šolo ali v vrtec, je že bitje, ki misli in govori, in torej je treba tudi vzgoja vse skozi, in torej najprej, že na samem začetku, dobesedno, ko učitelj vstopi v razred, postaviti naraven, ki vzpostavi polje delovanja z upeljavo učenca v mrežo pomenov in veljave norm, pravil, ki vzpostavijo osnovne koordinate razmeri in delovanja v oddelku in na šoli. Ti procesi so seveda kompleksni, tukaj bi lahko sedaj na dolgo in recimo teoretizirali o tem, kaj se dogaja z otrokom, recimo v starosti, ko je v vrtcu, na prehodu v šolo, v osnovno šolo in seveda tega na tem mestu ni mogoče storiti. Tisto, kar želim izpostaviti, pa je, da je učitelj na eni strani nosilec znanja in ko sebe uveljavi v tej funkciji vednosti, je učinek tega, da pridobi moč, to pa pomeni avtoriteto, ki pa s sabo potegne tudi učenčevo željo povednosti preko identifikacije učitelja. Po drugi strani je učitelj nosilec, in to je objektivno tako nosilec zakona, in s tem, ko veljavi normo ali neko pravilo, je učinek, moč tega simbolnega zakona, njena posledica je avtoriteta učitelja v razmerju do učenca in preko identifikacije z normo tudi ponotranjenje teh norm pri učencu, preko tega vplivamo na razvoj osebnosti, razvoj tistega, čemu lahko rečemo vesti in tako naprej. Se pravi, da imamo tukaj dva procesa, ki sta za vzgojo izjemno pomembni. Če se sedaj ozremo na vzgojni načrt v osnovni šoli, ki ga predpisuje zakon, nakratko rečeno, potem vidimo, da je že sedaj tako, da šola mora imeti vzgojni načrt, ki izhaja iz recimo temeljih vrednot ciljev, ki so določeni v 2. členu zakona v osnovni šoli, da mora izvajati tudi samo evalvacijo šole. Če se sedaj vprašamo, kakšen koncept vzgojnih ravnanj in postavljanja učiteljeve avtoritete je vgrajen v to sedanjo ureditev, potem lahko nakratko izpostavim, da sam zakon loči 3 tipe vzgojnega delovanja, vzgojne dejavnosti, vzgojne ukrepe in vzgojne opomine. In povezanost vzgojnih ukrepov in vzgojnih opominov je v tem, da zakon predpostavlja, da se vzgojne opomine kot administrativne vzgojne ukrepe prične vajati takrat, ko pravzaprav vse ostalo pove. Če pa si poskušamo odgovoriti na vprašanje, kakšen tip avtoritete predpostavlja ta normativna ureditev, bi jaz odgovoril, da pravzaprav je najpomembnejše naslednje. Po moji presoji zakonodajni okvir omogoča šoli dovolj strokovne avtonomije, da vzpostavi vzgojno delovanje v šoli, kot si sama to zamišlja. Bistveno pa je, da samo vzgojni načrt in karkoli v njem zapisano samo po sebi pač ne deluje. Torej je ključno vprašanje, ali se stališča avtoritete, vzgojni načrt in vzgojna ravnanja usmerjajo v spoštovanje pravil v avtoriteto učiteljeve besede, v tistem smislu, kot sem prej to opredelil, in v vzgojo, ki preko tega postavlja odgovornega posameznika. Torej, ni mogoče predpostavljati, da obstaja neka mehanika
novih in novih aktivnosti, vzgojnih ukrepov, ki delujejo sami po sebi, ker ne delujejo. Delujejo, kolikor so realno utemeljeni v teh intersubjektivnih razmerih. Pri tem je za šolo ključno tudi to, da obstaja razmerje med osebno avtoriteto in institucionalno avtoriteto v smislu neke določene šole, kar pomeni, da nek učitelj sam na sebi seveda ne more vzpostaviti kot posameznik avtoriteto, ki mora obstajati kot institucionalna avtoriteta v šoli in obratno. Da lahko nek tip institucionalne avtoritete, ki je vzpostavljena v šoli, spodnaša tisto, kar učitelj želi ali pa počne kot posameznik v razredu. Kako torej dosegati cilj avtoriteto učitelja v šoli? Tukaj želim sedaj, ker moram že zaključiti, da bomo lahko imeli še nekaj časa za vprašanje, izpostaviti zgolj to, da je ključno za šolo naslednje, namreč tisto, kar je tukaj na koncu izpostavljeno, da mora obstajati neka refleksija, ki je pogoj, da je skupne dogovore, ki so nujni, mogoče udejanjati na individualni ravni v vzgojnih ravnanjih. Zato pa je seveda potrebno imeti nek odkrit razmislek in to je najtežje. Vzpostavljanje vzgojnega načrta si torej lahko zamislimo tudi kot neke vrste akcijsko raziskavo, o tem spomnim, je že govoril prodekan na začetku, da smo počeli v tistem projektu izpred večjih let. Namreč težava ali pa, kako bi rekel, osnovni problem je v tem, da šola v vsakem primeru vzgojno deluje, tako ali drugače. Cilj vzgojnega načrta pa je, da deluje bolje, tudi brez teh dodatnih naporov. In smiselno je torej, če opredeljuje tisto, torej vzgojni načrt, kar bodo učitelji res lahko počeli, čemor bodo res lahko sledili v vzgojnih ravnanjih. Če si torej predstavljamo vzpostavljanje in delovanje vzgojnega načrta kot neke vrste večjo akcijsko raziskavo, potem seveda je prvi korak ta, da denimo danes, ko govorimo o avtoriteti, vsi kot raziskovalni problem postavimo recimo pojem avtoritete in vzpostavitev vzgojnega načrta šole. Pogledamo, kaj so raziskovalne problematike, torej kako delujemo sedaj, kakšne so teoretične osnove, kaj lahko naredimo. Potem je jasno potrebno narediti nek načrt raziskovanja, v katerem opredelimo, kdo je v to upleten, če naredimo časovni načrt, pripravimo tehnike, instrumente, zbiranje podatkov in na ta način tudi pridobimo neke realne preko vsega tega procesa podatke. In seveda potem gre za korak izvajanja načrtovanih dejanj, ki seveda pomeni hkrati, da pač počnemo to, kar v šoli počnemo in hkrati izvajamo korake v raziskavi. Mogoče lahko tudi dvakrat na leto ali pa vsekakor na koncu sledi evalvacija vzgojnega načrta v smislu učinkov in ravnanj in takrat je mogoče ponovno pregledati, ali so dosegli zastavljene cilje in za naslednje leto torej pripraviti nekaj, kar že upošteva naše izsledke dejanskih učinkov. S tem bi pravzaprav jaz zaključil to današnje uvodno predavanje in če je še mogoče kakšna minutka za vprašanje, seveda Hvala.